Spoštovane gospe in gospodje, gospod magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospod Boštjan Noč, predsednik Čebelarske zveze Slovenije, gospa Ljubila Bokal z Inštituta za slovenski jezik, Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, gospod Marko Borko, urednik revije Slovenski čebelar, spoštovani poslanci, državni svetniki, spoštovani čebelarji in vsi vi, ki se zavedate pomena in vloge čebelarstva. Dobrodošli v državnem svetu, drugem domu našega parlamenta. Dovolite mi, da že uvodoma čestitam gospodu Noču in Čebelarski zvezi Slovenije ter ministru za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano za velik mednarodni in diplomatski dosežek pri umestitvi rojstnega dne našega velikega rojaka Antona Janše na svetovni koledar najpomembnejših dogodkov pod okriljem Združenih narodov. Dodam naj, da je državni svet med prvimi podprl pobudo čebelarju, da bi 20. maj proslavili kot svetovni dan čebel. Uresničitev te ideje je velika čast in priznanje tudi vsem 10.000 slovenskim čebelarjem, ki negujete tradicijo umnega čebelogojstva, kot jo je zasnoval naš slavni pionir v 18. stoletju. Janša je čebelo postavil na zemljevid sveta, mi pa smo mu končno priznali mesto o velikih imenih našega naroda, kot so Jurij Vega, Žiga Zois, Jožef Stefan, Friderik Pregel, Herman Potočnik Nordung in mnogi drugi. Ob misli na čebele najprej pomislimo na njihovo vlogo pri zagotavljanju visoko kakovostne hrane, medu, matičnega mlečka, svetega prahu, kot tudi drugih izdelkov, ki jih uporabljamo v zdravstvu in v drugih panogah, na primer čebelji vosek, propolis, čebelji strup. A čebele počnejo še veliko več. Njihov največji doprinos je pri opraševanju skoraj 3/4 vseh rastlin, s katerimi proizvedemo 90% svetovne hrane. Tretjina svetovne pridelave hrane je odvisna od čebel, oziroma vsaka tretja žlica hrane zavisi od njihovega dela opraševanja. Mala čebelica, pa naj bo italijanska rumena, temna nemška ali naša siva kranjska, ima ključno mesto v trikotniku človek, čebela, narava. Čebele so natančen pokazatelj razmer v okolju. Njihova prisotnost, odsotnost oziroma številčnost nam sporoča, kdaj se z okoljem nekaj dogaja in kdaj je treba ukrepati. Kritične okoljske razmere danes kažejo, da je simbioza med človekom in čebelo v veliki krizi. Umiranje in izginevanje čebeljega rodu je znak za alarm, da smo ogroženi prav vsi, tudi ljudje. Čebelari ste zato dan danes kot zaščitniki čebel, hočeš nočeš, tudi zelo pomembni okoljevarstveniki. Spremembe, ki jih prinaša globalizacija, so močno spremenile naš svet. Brezdušnemu tekmovanju ter nepremišljenemu igranju z našim okoljem, čebela preprosto ni več kos. Čebela se je naučila sobivati z ljudmi, sedaj pa je nastopil čas, ko bi se tudi mi, ljudje, morali naučiti sobivati s to neutrudno delovko, za katero ljudska modrost pravi, da jo je Bog ustvaril človeku za vzor, da bi se od nje učil marljivo delati navadil. A tehnološki razvoj je šel skozi vse splošno, pospošeno škodo čebel. Sedaj se že zavedamo, da razvoj vselej ne pomeni tudi napredka. Odpirajo se številne razvojne vprašanja, ki zahtevajo nov razmislek in nove pretehtane odgovore. Za Slovenijo pravimo, da je dežela majhnih in srednjih kmetij. Zanje je značilno, da v svetovnem merilu zauzemajo le četrtino vseh virov v površini obdelovane zemlje, količini porabljene vode in energije, prehranijo pa kar 70% svetovne populacije. Obratno pa, agrokemične tovarne, hrane in pridelave porabljajo 70% vseh površin, vode in energije, pridelajo pa le 30% hrane. Mali kmetje torej hranijo svet, leti pa so tudi povezani z malimi čebelarji. Tudi to je eden izmed razlogov, da bi morala Slovenija podpirati sonaravno pridelavo od vil kmeta do vilic meščanov.
Spoštovani, Državni svet si vse skozi prizadeva za odprt dialog med različnimi interesnimi skupinami in civilno družbo s ciljem, da bi kot družba lahko prišli do najboljših rešitev. Veseli nas, da s Čebelarsko zvezo Slovenije vse skozi zelo dobro sodelujemo in zagotavljam vam, da imate čebelarji v Državnem svetu velikega prijatelja in podpornika. Otvoritev razstave to potrjuje na najlepši način. Vsem skupaj želim prijeten družabni dogodek. Hvala lepa.